Pozdravljeni, dobrodošli na mojem kanalu. Opet snimamo za tonom. Ja. Ja, ker vidim da vam prej ni pasalo tole brez tona, bomo pa tak delali. Danes delam rožičevo pecivo z jabolkami. Tule imam jabke, 3 srednje velike. Tole bo pa pomarančna lupinica. Kaj se vidi v kamero? Ja. Se vidi, super, govori mi, če se ne bi videlo. Potem rabimo jajčke, kakao, tule imam rozine. Rozine bom pol malo prelila z rumom. Rabimo jogurt, tekoči, količinsko vam bom vse spoda opisala, pol tule je rožič, rogač, tule imam kokosov sladkor, cimet, pol je tale pšenični zrop, ali pa po domače gris, baby gris, to, kar smo našim otrokom fujtali. Ja. Pol imam en vanilij sladkor, pecilni prašek, za na koncu, še pa imam mlečno čokolado, 200 gramov, jo bom pa stopila z oljem, vam bom pa vse na koncu napisala, še nekaj sem pozabila, tacaj bom kamere sklopila, da bom poiskala, pa vam pokažem, sklopi tacaj. Pozabila sem še marelično marmelado, se bo pol, ko se bo biskvit spekel, se gor po namaže marmelada, prek še bomo pa polili pol čokolado stopljeno. Tak, zdaj bom pa jaz tole malo pospravila, pa pripravila, da bom lehko mešala, pa se bom nazaj vklopila. Takle, tole smo jajčke zlomili, zdaj bomo pa dali kar sladkor, to je 80 gramov sladkorja. A pa na. Spomnim kar. Zdaj pa, ko bom jaz tole delala, tole še bomo dali zdaj vanilij sladkor kar, tu notri. Tako. Ja, te ko bo miksala, vas bo prešparala. Vas bo prešparala. Evo, gremo, prešparamo se. Jaz nekaj pozabila. Tule imam 30 ml ruma. Zdaj bom pa kar gor polila na rozine, da se bojo ta cajt malo namočile. Tak, zdaj pa lehko sklopiš. Tak, jajce smo zmiksali, pa sladkor, tole je zdaj vse skupaj temno, ker je tudi kokosov sladkor tem, zdaj bomo pa dali olje, 125 ml je olja, pol bomo dali 250 ml jogurta, tako, tole je zdaj po, to delam jaz po svojem receptu, na mojem zelniku je zaraslo, tako da je kdo tudi tak zelnik imel, ko jaz, ampak, jaz delam tak. Po svojem recepte. Po svojem recepte. Upam, da se vam bo dopadlo. Na, Mimika, nesi mi te. Tak, zdaj bomo pa dali tudi kar rožič ali rogač ali kak pač je. Tole bomo dali. Tule imam 2 žlici kakava. Bomo dali tudi tole. Ne rabeš nic sprahnevati, se bom jaz pol to najedla. Zdaj bomo pa dali malo cimeta. Tak, rečemo. Eno žličko, pol. Cimeta? Eno žličko. Ja. Pa bomo dali še kar totele rozine, ko smo jih prejle malo namočili z rumom. Tako. Še to damo. Zdaj bomo malo tole zmiksali, a ja moram naribati. Tako jaz bom pozabila. Pomarančno lupinico. Kaj žala dost? Ne. Malo sam. Malo. Za vkus. Malo za vkus. Reč pa pol tote le pomarančke bomo nota ribali. Tako. Tako da ne bo, kaj dosti tole, tako da ne bo pol prevladovala pomaranča. Namesto rožič. Ja. Evo ga. Smo zrihtali. Te si vse dala, še nič druga. Ja ne, zrob še imam. Zdaj bom prvo tole malo zmešala. Takle. Tak, zdaj bom pa spet malo miksali. Tak, zdaj bom pa dali gris. To je 240 gramov riža. Griza, 250 gramov grisa. Baby gris. Tole zdaj zmiksamo. Tak, zdaj še bomo dali pecilnega.
Pa pa daš pečit. Ja ne, jabke so še. Tamara. Tak, tule je zele tale biskvit končan. Zdaj pa grem jaz jabke vlupit, jih naribam, pa se vklopim nazaj. Kak se jabke lupijo, pa tak, vejte, same. Zdaj ste dvoj stare. Grema izklopiti. Takle, jabke so naribane, zdaj še damo tote not. Jabke še moramo dati not, ja. Jele. Ja, kaj jele? Kaj je? In kaj ne bom ti tiho? Ne, ne rabiš biti tiho. Sem ne se tak zadev, sem ti že prejši, kaj to menila. Ti si pri kameri, stojiš. Se najbolj čuje. Tak, zdaj bomo pa tole lepo zmešali. Premešali, zmešali, premešali. Pa bomo dali v pekač, ko sem ga že namazala z oljem, pa pomokala. Pečico sem tudi vklopila. Pečica je vklopljena na 180 stopinj. Tam od 30 do 40 minut bi moglo biti pečeno. Ko bo, bom tako povedala, kako dolgo sem jaz pekla. Zdaj pa je tudi vse odvisno, tako vedno vam povem, vse od vaše pečice. Takole. Ja, pa da gre v pečico. Pa prvo pa v pekač. Ja, nekaj tako bomo dali s totim, ne noti pečico. Ja, ja, ja. Dobre, malo heca mora biti. Ja, ja. In polko spečemo, bomo premazali, smo rekli, z marmelade, na koncu še pa polijemo stopljeno čokolado. Jezus Marija, kaj tam težko. Se vidi, da sem že stara baba. Se dobro pečeš. Ja. E te pokvali, Keraman. Dobre pohvale. Je, ko ti je za kameri, mislim. Te pa reči kamerman, zdaj ga pa že fiksaš na veliko. Tak. Evo ga. Zdaj ga bom malo pre motli. Da bo potrebno. Daš malo premazala, pa neš tako mazala tako goro. Ja. Takle. Zdaj takle malo dolj poberem. Tole da samo te, ki še je plac. Prste moram bleznat. Tak. Evo ga. Tole je gotovo, zdaj pa gre na pečeje. Se vidimo, ko bo pečeno. Evo takle, dragi moji. Biskvit je pečen. Ni nič gor. Jaz sem ga še malo prepikala. Zato, ker bom zdajle polila tole marmelado, ki sem jo malo prepustila z vodo. V receptu vam bom napisala, 4 žlice so bile marmelade, pa pol deci je bilo vode. Tako zdaj bom jaz tole polila gor, da bo še bolj sočno to. Mazali, pa premazali. Da bo pusti, da se biskvit malo ohladi. Pol bomo še pa čokolado gor polili. Tiste sem tudi že raztopila. Dala sem še malo temne čokolade. 200 gramov sem imela mlečne čokolade. Pa 20 gramov sem dala temne čokolade. Pa 60 ml olja. Takle. To že imam tudi parajt, ampak ko bo tole ohlajeno, bomo še pa čokolado gor polili. Se vidimo. Zdaj ga bomo pa polili še s tole čokolado. Pol ga bomo pa dali v hladilnik. Hladilnik, da se da malo zmrzne, ne? Ne, da zmrzne. Daj me ono plavo lopatico, tam, Tamara. Jaz eno drugo stvar šla iskati. Ne, rabiš drugo stvar iskati, meni samo to, da ti je sreća. No. Da mi... Da mi tole lepo pobašemo dolj.
kaj pravijo, nič ne sme vstati. Tako. Dobra. Tak, zdaj, ko se bo malo ohladil, pa prikažem naprej, malo smo posodo opackali, pa dobro. Tako, pa tole malo prelili. Wow. Lepi bo, lepi. Ja nič, dragi moji, to ti gre v hladilnik, mi se pa vidimo, ko bom razrezala. Adio, da cajt. Evo, dragi moji, mi nismo mogli počakati, da se čisto ohladi, pa da se čokolada strdi. Tak zgledajo zdaj tele rožičeve kocke z jabolkami. Jaz sem si tule kar krajc odrezala. Vidite, da še vse čokolada teče, ampak ni za to. Sočna to je. Meni je odlično. Zdaj pa dobi, drugi še ne naje kot moj mož, pa ga bom prašal, kako cena. Koliko od 1 do 10? 9, 9, 9. 9, 9, 9, to se pravi, ni čista desetka, tepem mož. jaz tak pravim, narete si ga. Je zelo dober, pa sočan, vse vidite, kako lepo vilcem je skoč. Kamer banka, boš sam malo tole probala? Ja. Kaj praviš? Ja, dobro. Od 1 do 10? Kaj šotka. Kaj? Šotka. O, šotka, dobro. Dobro. V glavnem, prevožite si, to so zdaj taka jesenska peciva, ko so jabke notri pa. Je, dobro, mora biti šotka. Je, da mora biti šotka, ja. A ja, Ata je dal 99,9, dobro, ne bo tepen. Ok, vredi. Še to moram napomenati. Od danes naprej bo vsaki ponedeljek pa vsaki petek bo novi recept. Boš jedla? Ne. Bo vsaki ponedeljek pa vsaki petek je novi recept, ali bo slano, ali bo sladko. No, v glavnem se boste videli. Delam bolj take einfohne stvari, mislim, da je nekako zakomplicirani človek. Tako da, to bi bilo to za danes. Ta recept pa bote gledali v petek, tam nekje ob 4. uri popoldne, tam nekje bo naloženo. Tako da, hvala lepa, ker me spremljate. Zdaj še tako imate v ponedeljek en recept za pogledati, ker danes je nedelja. Imate v ponedeljek en recept, ko sem delala bučke, panirane z parmezanom, pa z, kaj je že, sezamom. Sezamom. Tako. Tako da še imate tisto, pol boste imeli tole v petek naslednji. Bi si zdaj ta petek upride, no pol za ponedeljek bomo pa že nekaj spet skup spravili. Tako da, hvala lepa, se vidimo, pa če imate slučajno kaj cajta, stisnite tisti všeček. Hvala, adio, vse vas lepo pozdravljam. Ih je kar dosti, tako da se pravim, težko, da si zapomnim imena, bom pa naslednjič si napisala, pa bom tiste, kjer je tako bolj mi hodijo na mojo stran, ko mi pišejo, jih bom vse lepo pozdravila. Imamo eno muho, tule zele leta. Ok, vredno, lahko noč, pa sladke sanje vam želim.